cel ta video danes bo posnet GoPro-em od doma, zaradi tega, ker si pač ne upam vzeti svoje kamere s sabo, jasno, ker je čist nova in veliko vredna in z razredom smo zmagali na tekmovanju za naj razred. In zdaj gremo v Porto Rošal po Piran, ne vem točno, na morje se kopat. Ta zgodba je čist preprosta, pač dobili smo največ točk zaradi tega, ker je v našem razredu največ talentiranih učencev, vključno z mano. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love. Verano, po moje bomo skoraj se tam na punti kopali, ob enih imamo pri Ivo to kosilo. Časti gimnazije Ledina, zato ko ste Martin, kako veš, koliko je dost za tekne na maskan? Ti zdaj gre zaplavati veneciskovat glupine morja. S te modela. V našem razredu je trenutno invazija igralcev kart, sami dva sva bolj zanimiva in tega ne delamo. Pa Martin. To je Martin. Voj, kako se šal nekaj še. Bi se zahvalil vsakemu posebej iz našega razreda, da mi omogočate takšno lepo življenje, ki je. In da imate toliko dobre cene, da se tudi jaz pol ženem, da sem bil lahko prav dober to leto, ker če bi bilo tako kot v ostalih klasih, no vsaj v večini, pa bi bil verjetno dober in ne prav dober. Tako na vzdušje v razredu je res dobro in res je vas sprošen in delaš kako hočeš. No, da to mi čakam še zadnje leto, kako bomo preživeli skupaj pod stresom zaradi mature. Ampak dobro, če si v takem klasu, pa ni to velik problem. Ау! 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 Ау!